Smo v podjetju Zeleni hit, kjer že vrsto let pridelujejo sadike zelenjanec, pravzaprav so orali ledino pri pridelavi slovenskih sadik zelenjave. O kvalitetni pridelavi sadik bomo vprašali tehnologa Darka Malovrha, kaj je zelo pomembno pri pridelavi sadik zelenjave. No, pomembnih je več stvari, ampak sadika je nekako osnova, poleg izbere ustreznega hibrida za kvalitetno proizvodnjo. Čeprav se mnogi kmetje, predvsem manjši, odločajo za pridelavo svojih sadik, pa se tam pri tem srečujejo z zelo veliki problemi. Mi v bistvu res delamo sadike že odkar sem jaz tukaj pri firme, pa tudi že prej, že več kot 20 let. In se trudimo, da pač uspemo čim bolj z agrotehničnimi ukrepi predela dobro sadiko. Daj, recimo pred nami so sadike kapusnic, v tej fazi, ki manjka še kakšen teden do presajanja. Kukor lahko vidite, uporabljamo nove platoje. To je pri kapusnicah zelo pomembno, zaradi samih prenosov bolezni, čeprav ne samo pri kapusnicah, dejansko vse rastline, če jih sejemo v nove platoje, nimamo ponovadi večjih težav z boleznimi, ki so ponovadi povezane z temi starimi platoji. Nadalje, kaj je meni pomembno pri sami sadike? Dobro pogledate, sadike so tu ravne, se pravi nimajo kolenčka, kar kaže na to, da temperature niso bile previsoke, morajo iti zelo enostavno ven, ne glede na to, kje razpuknemo, ki vidimo tudi koreninsko grudo, ki je ključ. Nisem omenil sicer, ampak tukaj delamo sadike samo na ekološki način. Pred časom smo delali tudi konvencionalne, zdaj pač smo ekološka kmetija in tega konvencionalnega ne delamo sami, ampak večemu uvažamo, recimo kot šopne kocke iz Nemčije ali pa plodovke iz našega obrata iz Hercegovine. In v bistvu se moramo truditi z bistveno manj kemikalijami, manj mineralnimi gnojili, oziroma sploh ne smemo uporabiti mineralni gnojili, da predelamo tako sadike. Ključ do take sadike je pa pač znanje z agrotehniko, ker v bistvu pri hranilih smo zelo omejeni, uporabljamo v glavnem biostimulatorje, ki nekaj dišuga vsebujejo in pa mikroelemente. Med tem, ko včasih smo se recimo lahko poslužvali tudi NPK formulacij in to z različnimi formulacijami, z take, ki so bogate z dušikom, take, ki so brez dušika, take, ki so bogate s fosforjem za različne faze. Ključ do dobre sadike, dobra sadika je recimo taka, ki nudi nam odpor, ne, se pravi, da stoji samostojno, da kjerokoli potegnemo ven, da stoji po konci, kar pomeni tudi potem, ko bo posajena, ostane po konci. Ključ do tega je pa, se pravi, pravilna izbira temperatur in pa zalivanje. To sta ključni zadevi. In sicer naši rastlinjaki so hranilni z avtomatiko, ki je tam je na strani. Prednost tega konkretnega rastlinjaka, ta je res odličen sadikarski rastlinjak, zaradi tega, ker se stranice spuščajo navzdol, kar pomeni, da imamo zelo hiter nižjo temperaturo. Večina rastlinjakov, ki jih naši pridelovalci imajo, se stranice dvigujejo, kar je rahlo neugodno, zaradi tega, ker se to pozrak zdržuje predolgo časa noter v samem objektu, sploh še ni prejšnjega zračenja, kar po večini ni. Zbrati zvike je tako rastlinjak celo primernejši kot že ta omenjena. Potem je pa zelo pomembno režim zalivanja, kjer ti stalno opozarjam na to, da sadik ne smemo polivati vsak dan pomalo, ampak takrat, ko je potrebno, temeljito, medtem potem pa čakamo, da ne. Da se spet posuši in jih nekaj dni ne zalivamo, ne glede na to, če je vročina. Zdaj je pač tako, da se mora sama rastlina truditi za vodo in če se trudi za vodo, potem tudi dela dobro korenino. Mi v bistvu ne želimo, da bi imeli neko stopničasto rast za kvaliteten predel, ki je pomemben, da je rast linearna. Kar pomeni, da jo ne bremzamo z nekimi gnojili na osnovi bakra ali pa z drugimi stvarmi, ampak dejansko iz agrotehniko v smislu z stopničastim zalivanjem in pa pač nizko temperaturo, relativno nizko temperaturo omogočimo, da raste počasi, ampak linearno, kar pomeni, da tudi presaditveni šok manjši.